Lep pozdrav želim vsem, ki ste se nam danes pridružili na spletnem seminarju. Moje ime je David in vam bom danes pokazal, kako uspešno upravljamo kampanje skozi Intrix CRM. Zdaj samo bi vas prosil, da med samo prezentacijo ne vklapljate svojih mikrofonov, tako da ne bomo drugega motili. Vsa morebitna vprašanja lahko postavite v tem chatu. Vidim, da ste nekateri že začeli s pisanjem, tako da če bo se bilo kar pojavilo, lahko kar napišete tukaj od spode, pa bom poskusil že med samo prezentacijo odgovoriti, če ne pa bom na koncu še si vzeli nekaj časa, boste imeli na voljo za postavljanje vprašanj. Tako predlagam, da kar začnemo. Torej zdaj na ekranu že imamo aplikacijo Intrix CRM. Zdaj, ko govorimo o kampanjah, ponavadi mislimo na neke marketinške kampanje. Zdaj pogledali si bomo, kako jih vnesemo v zavihek in kako potem obdelujemo neke kontakte. Na prvi korak, ki ga moramo narediti, je, da se postavimo na zavihek kampanje. Tukaj vidimo, da je nekaj že vnešenih. Zdaj, mi bomo testno vnesli za potrebe prezentacije eno kampanjo. Naredili bomo tako, kot dodajamo zapise, kot smo že vajeni na vseh ostalih zavihkih, preko gumba Dodaj. Ko kliknemo, se nam odpre vnosni obrazec. Izberemo lahko skrbnika te kampanje, zdaj privzeto je že izbran trenutni uporabnik. Izberemo lahko datum kampanje, upišemo naziv in bomo predpostavili, da gre za neko predstavitev recimo na sejmu. Upišemo naziv, predstavitev sejem, pa recimo še dodamo nek produkt, produkt A ga bomo pa imenovali. Torej, označimo lahko tudi tip. Zdaj tukaj pri tipih, kot smo že prej rekli, ponavadi skozi kampanje obdelujemo neke marketinške aktivnosti, zdaj lahko pa tudi jih uporabimo za kaj druga. Zdaj v našem primeru bomo seveda izbrali sejem, lahko tudi označimo, da ko šiljamo neka e-poštna sporočila, neke e-poštne kampanje, potem lahko označimo, če organiziramo kakšno delavnico, tudi če pošiljamo fizično pošto, je v redu, da se to zabeleži. Tako da imamo res v CRM-ju vnesene vse aktivnosti, ki jih imamo za neko stranko oziroma za nekimi potencialnimi osebami. Lahko vnesemo tudi morebitne stroške kampanje, zdaj ponavadi, če mogoče na začetku še ne vemo točnega zneska, lahko pustimo nulo, pa potem popravimo ali pa vnesemo neke predvidene stroške. Zdaj tukaj seveda stroške se lahko pojavijo, recimo, če smo na sejmu, da plačamo ta sejemski prostor. Potem, če imamo neke pošto, če pošiljamo, pa zabeležimo čisto vse stroške, ki jih imamo s pošiljanjem te kampanje. Zdaj tukaj bomo vnesli nek znesek, recimo 1500 €. Poljubno še lahko vnesemo nek dodaten odpis in pa dodamo tudi priponko. Ko izpolnimo vsa polja, kliknemo samo na shrani in vidimo, da se je naša kampanja uspešno shranila, torej je zdaj pripravljena, da lahko vnesemo podjetja in pa kontakte. Zdaj, če kliknemo na podrobnosti te kampanje, vidimo tukaj spodaj število podjetij in pa število kontaktov, trenutno je nič. Pa se bomo kar postavili na zavihe kontakti. Zdaj, tukaj smo že v enem od prejšnjih seminarjev pokazali, kako uspešno segmentiramo oziroma kako uporabimo filtre, tako da danes tukaj ne bomo kar posebej zgubljali časa, bomo samo izbrali recimo neko funkcijo v podjetju, pa recimo, da bomo poslali vabila za to našo predstavitev na sejmu vsem direktorjem, ki jih imamo vstavljene med kontakte. Torej, izberemo filter funkcije v podjetju direktor, kliknemo na filtriraj in dobimo izpis. Torej, zdaj v tej testni aplikaciji imamo 10 takšnih oseb. Ker bomo dodali vse osebe, ne rabimo kaj posebej tukaj izbirati, samo postavimo se na povezavo, ki je tukaj zgoraj, dodaj oziroma odstrani iz kampanje. V pomožnem oknu, ki se nam odpre, v spustnem meniju pri kampanji vidimo, da imamo na voljo to našo kampanjo, ki smo jo predhodno shranili, torej predstavitev sejem produkt A in jo izberemo. Vidimo tudi vse ostale kampanje, tako da lahko dodajamo preko te akcije nad seznamom tudi na že shranjene oziroma že mogoče obdelane kampanje. Pustimo tip dodaj in
izberemo vse zapise. Izbiro potrdimo z klikom na dodaj odstrani. Počakamo, da se prenos izvede. Ko je končan, nas aplikacija v tem oknu obvesti, da je bilo število dodanih zapisov 10, torej dodali smo uspešno vseh 10 kontaktov, ki smo jih predhodno filtrirali. Zdaj, če ne želimo dodati tako preko filtra, obstajata še dve možnosti, in sicer lahko se postavimo na vse zapise, jih ročno izberemo, isto izberemo to povezavo dodaj odstrani iz kampanje, izberemo to našo kampanjo in izberemo samo prikazane zapise. Ko potrdimo, se prenesejo še vsi ti, ki smo jih torej ročno izbrali. Če dodajamo samo en kontakt, se pa lahko postavimo, ga recimo izberemo enega naključno, ga uredimo, se postavimo na zavihek ostalo in imamo tukaj od spodaj vključen v kampanje. Vidimo, da je ta kontakt že bil vključen v veliko kampanj, lahko pa tudi ročno potem izberemo še kakšno dodatno. Ko potrdimo z shrani, se tudi ta kontakt potem prenese na tisto kampanjo. Ko smo to naredili, se postavimo nazaj na kampanje in vidimo, da je na tej naši kampanji zdaj trenutno 23 kontaktov. Zdaj, seveda, ko smo zabeležili, katere osebe bomo obdelali znotraj te kampanje, lahko tudi, oziroma moramo pogledati, kako sploh do njih pridemo. Če se postavimo na kampanje, torej vidite, da imamo tukaj dva gumbka, podjetja in pa kontakti. Zdaj, danes smo dodali samo kontakte. In če kliknemo na ta gumb kontakti, se nam kar prikaže švetriran seznam vseh oseb, ki so dodane. Zdaj do njega lahko pridemo tudi direktno preko zavihka kontakti, tako da v filtrih izberemo vključen v kampanje in poiščemo tisto kampanjo, ki jo želimo prikazati. Zdaj, ko imamo te kontakte, zdaj vabila mi lahko seveda na več načinov pošiljamo. Lahko jih obdelujemo avtomatsko preko pošte, lahko kličemo. Pomembno pa je, da se res vsaka aktivnost zabeleži na vsako osebo. Torej, če bomo klicali, lahko samo z desnim klikom na seznamu preko bližnjice dodamo nov klic. Zdaj te zavihke že poznate odprej in skozi tekom uporabe, zato tukaj ne bomo kaj posebej podarjali, samo pač doda se normalno klic, izpolnimo vsa obvezna polja in zadevo shranimo. Lahko pošljemo fizično pošto, tukaj se lahko uporabi recimo funkcija tiskanje naslovo. Torej zdaj, če bi vsem tem kontaktom ali pa nekaterim želeli poslati fizično vabilo po fizični pošti, jih samo označimo. Kliknemo na tiskanje naslovov, izberemo način tiskanja kuverte, izberemo tip, lahko dodamo tudi logotip, torej dodate lahko svoj logotip vašega podjetja, potem izberemo, torej uporabimo izbrane zapise in kliknemo na gumb natisni. Kreira se nam datoteka v PDF-ju. In če jo odpremo, vidimo, da so že za tisk pripravljene kuverte, torej ne rabite ročno vpisovati teh podatkov in imate še en korak manj oziroma prihranek na času. Pa če se postavimo nazaj na kampanje. Zdaj, če potrebujete, tukaj sem še pozabil omeniti na samih kontaktih, če potrebujete kakšne dodatne podatke od teh oseb, jih lahko seveda izvozite. Torej, še enkrat si filtrirate vse kontakte, kliknete na gumbek izvozi. Tukaj pod lastnosti izberete vse, ki jih potrebujete. Recimo, če bi želeli imeti neke naslove ali pa e-poštne naslove za neko nadaljno obdelavo izven CRM-ja, jih lahko dobite tukaj. Zdaj posebej glede samega izvoza in uvoza podatkov bomo govorili v naslednjem webinarju.
Bi pa vam še pokazal eno od bolj naprednih funkcij za pošiljanje, to pa je povezava z sistemi za masovno pošiljanje e-pošte. Torej, če pošiljate masovno e-pošto, je smiselno, da uporabite katerega od za to pripravljenih aplikacij oziroma storitev. Zdaj tukaj v tej testni aplikaciji imamo pripravljeno povezavo z sistemom MailChimp. V samem MailChimpu si vi pripravite predhodno vsebino, ki jo želite poslati. To pomeni, tam kreirate celotno vsebino, lahko priložite kakšne slike, kakšne linke in na to pošljete vse skupaj s pomočjo tega zavihka kampanje. Torej, vsem tem kontaktom, ki smo jih dodali, trenutno je 23, to naredimo tako, da samo označimo to kampanjo. Kliknemo na povezavo pošli v MailChimp. Prenesli bomo kontakte, vidimo, da se že avtomatsko izpolni, katera kampanja je to, torej upoštevali se bodo kontakti, ki so dodali na to kampanjo. Na to pa še izberemo ta mailing seznam. V MailChimpu unesemo mailing sezname in se nam potem tukaj prikažejo. Zdaj tukaj so samo testni, pa bomo izbrali kar našo testno listo. Izbiro potrdimo z klikom na gumb prenesi v MailChimp. Ko se akcija izvede, dobimo v okno z informacijami, torej potrjeno, da je bilo uspešno dodanih 18 kontaktov. Zdaj te sezname za pošiljanje lahko tudi posodabljate. To pomeni, da če že imate vi nek seznam, lahko seveda na njega dodate določene nove kontakte in tukaj se avtomatsko preveri, če kak kontakt že obstaja, če že obstaja, ga ne podvoji, ampak samo posodobi te podatke z novimi. Torej, če bi na nekem kontaktu spremenili med tem časom, recimo e-poštni naslov, bi se potem tam posodobil. Zdaj seveda nas pa tudi zanima, kaj se je za to pošto zgodilo. Ko kliknemo, če imamo vzpostavljeno seveda povezavo z MailChimpom, kliknemo lahko na podrobnosti te kampanje in če kliknemo na zavihek MailChimp, predhodno seveda moramo še izbrati povezavo. Zdaj tukaj, če bi, ker gre za testo, moramo to narediti ročno, če bi bilo to dejansko vzpostavljeno, bi pa se ti podatki že kar avtomatsko prikazali. Samo trenutek, da še zapis shranim. Torej, ko se kampanja izvede in uspešno pošlje, lahko vidimo v tem zavihku MailChimp vso statistiko, torej kar se je zgodilo z tem našimi sporočili. Torej, vidimo, da se je ta poslana pošta v bistvu 26-krat odprla, 12 različnih oseb je to odprlo, vidimo tudi, kdaj je bila zadnjič odprta, prav tako pa vidimo po seznamu vseh prejemnikov, koliko krat je kdo odprl to poslano kampanjo. Torej, dejansko vidimo, katere osebe so bolj aktivne, katere so manj in na podlagi tega lahko seveda potem se sfokusiramo recimo tem, ki imajo manj kliko, da jih še mogoče na kak drug način kontaktiramo, tisti, ki jih imajo več, mogoče naredimo kak prodajni klic ali pa kakšno popraševanje, pošljamo oziroma ponudbo, tako da res dobimo celotno statistiko, kdo in koliko krat je kaj odprl. Na tej desni strani imamo potem statistiko glede klikov v tem našem sporočilu, vidimo, da so uporabniki 40-krat kliknili, spet 12 oseb je klikalo, prav tako pa vidimo, koliko krat je kdo kliknil na katero povezavo, torej spet dobimo celoten vpogled v to, kaj se je zgodilo s to našo poslano e-pošto. Zdaj, če te statistike ne bi imeli, potem pač vemo samo, da smo poslali, ne vemo pa dejansko, če je sploh kdo to odprl. Seveda lahko pogledamo tudi bolj podrobno na nivojo posamezne osebe, pa bomo kar za primer kliknili na nekoga, ki je bil največkrat aktiven, odpre se nam kartica z njegovimi podatki in prav tako tukaj na zavihku MailChimp vidimo potem bolj podrobno statistiko, torej po osebi. Vidimo točno na kateri datum in na katero uro je se pošta odprla, torej kdaj je kliknil na katero povezavo. Tako da dobimo še bolj podroben pogled v to statistiko. Torej, zdaj, če nakratko povzamemo, kampanje najprej shranimo, potem na njih prenesemo kontakte in pa podjetja, ki jih bomo obdelovali.
naredimo tiste aktivnosti, ki jih želimo, ali preko klicev, ali preko navadne pošte, ali pa si pomagamo sistemom za masovno pošiljanje. Torej, v tem koraku smo kreirali kampanjo in nekako poslali vse oziroma izvedli aktivnosti, ki smo jih želeli. Zdaj pa je pomembno, da ko dobimo kakšno povratno informacijo, recimo, če se kateri od teh prejemnikov nam pošle kakšno popraševanje ali vprašanje, je pomembno, da to unesemo skozi zavihek priložnosti in tudi spremljamo. Na ta način bomo dobili kompletno sliko o uspešnosti same kampanje, torej dobimo tudi povratno informacijo, če smo si ustvarili kakšen prihodek oziroma kakšne prodane priložnosti s pomočjo te naše kampanje. Pa recimo, da nam nekdo pošlje povpraševanje za ta naš produkt, ki smo ga predstavili na sejmu, to unesemo pod priložnost, unesemo naziv, bomo kar unesli povpraševanje za nakup, izberemo podjetje, iz katerega nas kličejo, lahko tudi dodamo kontakt, unesemo neko morebitno vrednost tega nakupa, pa bomo predpostavili, da je to recimo, ne vem, 5000 evrov. Zdaj verjetnost, tukaj lahko izpolnimo nekako po občutku, koliko se nam zdi, da je verjetno, da se bo ta prodaja dejansko zgodila, pa bomo izbrali kar 100%. Zdaj tukaj kot vir pa navedemo kampanjo, ker je prišel ta klic na podlagi naše poslane kampanje, tako da tudi priložnost potem vežemo na to kampanjo in vidimo dejansko, koliko priložnosti smo si ustvarili na podlagi tega poslanega. Torej pod status damo potem recimo poslana ponudba in zadevo shranimo. Zdaj bomo unesli še eno priložnost, pa recimo, da je bila to uspešna prodaja. Torej, bomo unesli nakup, spet izberemo podjetje. Za bistvo ta vnos je samo toliko, da vam pokažem še, kako izgleda potem statistika oziroma kako se vidi uspešnost na samem poročilu. Znesek bomo nekoliko povečali, spet izberemo vir kampanja. Izberemo to našo kampanjo in kot status napišemo, torej izberemo uspešno zaključena. Priložnost shranimo. Zdaj, znotraj samih priložnosti že lahko potem, ko jih imamo nekaj našenih, filtriramo po sami kampanji, torej spet izberemo tisto našo testno, filtriraj in vidimo, koliko priložnosti smo si ustvarili na podlagi te kampanje. Vidimo tudi vrednost vseh priložnosti in pa status je tukaj desno. Zdaj seveda lahko tudi bolj napreden v pogled dobimo. Bližnica do tega je tudi preko zavihka kampanje. Tukaj smo prevideli, da lahko pridemo do podjetij in kontaktov, lahko pa seveda tudi kliknemo na priložnosti in pridemo na enak sfiltriran pogled. Zdaj, kar sem še želel pokazati je, da lahko tudi spremljamo to uspešnost preko poročil. Da poročilo pravilno prikazuje podatke, je torej pomembno, da upoštevamo vse korake, ki smo jih danes pokazali, torej, da se kontakti prenesejo na kampanje in potem vnašamo vse te povratne informacije skozi priložnosti. Poročilo najdemo na zavihku priložnost in uspešnost kampanj. Kliknemo na ogled poročila. In dobimo v bistvu celotno statistiko, torej uspešnosti. Vidimo nazive vseh kampanj, ki smo jih poslali, tudi kdaj so bile poslane, vidimo število obdelanih oziroma upoštevanih podjetij in pa kontaktov. Vidimo, koliko priložnosti smo si ustvarili na podlagi tega, koliko tega je bilo uspešnih. Tukaj seveda se šteje, glede na tisti status, ki smo ga nastavili, torej uspešnost. Tukaj v tem stolpcu se pa prikazuje vse. Vidimo tudi stroške kampanje, to smo vnesli na samo kampanjo. Sešteje se tudi vrednost uspešnih priložnosti, torej upoštevajo se samo uspešne, zato da dobimo ven RVC. Torej v našem primeru vidimo, da smo v bistvu na podlagi kampanje zaslužili 1000 evrov. Uporabimo lahko tudi filtre, da filtriramo po samem skrbniku, po datumu ali pa po tipu. Tako, zdaj iz moje strani bi bilo to vse. To je v bistvu celoten proces, ki se odvija znotraj CRM-a za pomočjo kampanj in pa vodenja priložnosti.
Zdaj, če imate še morda kakšna vprašanja, bom še nekaj časa vam na voljo, lahko jih postavite kar tukaj v chat. V nasprotnem primeru se vam pa zahvaljujem za udeležbo na današnjem seminarju. Bi vas pa tudi že povabil na naslednjega, na katerem si bomo pogledali, kako uvozimo podatke in kako jih uspešno pripravimo. Aha, zdaj vidim že prvo vprašanje, torej kako pošiljamo, kadar ne uporabljamo programa za masovno pošto. Zdaj tukaj si lahko pomagate v bistvu z vašim odjemalcem za pošiljanje e-pošte, lahko je to Outlook ali pa Gmail, tako kot smo prej pokazali, si samo izvozite, lahko še enkrat morda to pokažem, si samo izvozite v Excel e-poštne naslove od teh kontaktov in jih samo skopirate v prejemnike. Vsebino pa seveda pripravite znotraj vašega poštnega odjemalca. Torej, če gremo še enkrat na izberemo eno kampanjo. Kliknemo na izvozi in tukaj izberemo samo potem recimo ime, priimek in pa e-pošto, ne? Tako dobite ven e-poštne naslove. Zdaj imamo že drugo vprašanje, kako lahko program za masovno pošiljanje prenesemo v Intrix. To sem prej pozabil povedati, bistvo v osnovni aplikaciji te povezave ni. Zdaj vi si lahko seveda sami izberete, kateri sistem boste uporabljali za masovno pošiljanje e-pošte, zato to naknadno potem nadgradimo, gre seveda za dodatno prilagoditev, tako da imate s tem enkraten strošek, ampak je potem na voljo vam za uporabo vse skozi. Ne? Zdaj, če bi želeli še kakšne dodatne informacije in pa podrobnosti, se pa lahko kar obrnete na našo podporo, torej na podpora@intera.si ali pa nas pokličete, pa bomo potem pogledali znotraj vaše aplikacije, kakšne so možnosti za povezavo.